V občini Prebold so svojemu namenu uradno predali več igral, ki so jih postavili na različnih lokacijah po lokalni skupnosti. Krajšo prireditev ob odprtju z nastopom otrok iz domačega vrtca in osnovne šole so pripravili v Preboldskem gaju, kjer je postavljenih največ igral. Po besedah župana Vinka Debelaka so iz občinskega proračuna za postavitev igral na štirih različnih lokacijah namenili okoli 60 tisoč evrov. Tako so letos postavili večnamensko igralo in gugalnico z gnezdom v Kapli vasi, funkcionalni hrib, zunanji fitness, mrežo ter dvojno gugalnico v Latkovi vasi in večnamensko igralo na zelenici. V gaju pa so postavili zipline, večnamensko igralo in park z motoričnimi igrali. V občini Prebold se zavedajo pomembnosti otroške igre. Igrišča z igrali ponujajo vznemirljivo in varno okolje ter omogočajo razvoj otroške domišljije in so hkrati koristna za vsestranski razvoj otrok.